Povej, a ima veliko ljudi v sebi potlačen morilski bes? In še bolj pomembno vprašanje, kaj z besom narediti? Ker jaz sama iz svojih izkušenj lahko povem, da mi recimo to, da nekaj dam ven ali pa da si dovolim čutiti jezo, da si, ne vem, zavestno bom v tisti sili jeze razbila šalico, vrgla polšter v steno, da mi to recimo ne prinese resnične sprostitve, mogoče za tisti trenutek, ampak jeza še vedno ostaja nekje v telesu in čaka na naslednjo aktivacijo. Se pravi, kako izražati učinkovito takšna čustva, kot je recimo bes, da bo to čustvo nek svoj namen uresničilo? Zdaj tako, velika večina ljudi, s katerimi jaz delam, ima v sebi morilski bes, kar je spet logično, ampak to ne pomeni, da ima tudi enak velik odstotek ljudi, vseh ljudi, vse to, ker pač jaz pridem v stik z ljudmi, ki imajo, oziroma z mano, jaz delam z ljudmi, ki imajo močna kronična stanja, kar pomeni močne bolečine, težke kronične bolezni, močne čustvena neravnovesja. Torej, seveda je pri njih jakost potlačenih občutkov pa čustev zelo visoka. Ker močnejša, ko imaš občutke, čustva pa spomine, ki jih hočeš potlačiti, bolj moraš biti zakrčen, bolj ko si zakrčen, bolj si bolan. Torej, je logično. Tako da pri ljudeh, s katerimi delam, v bistvu imaš več ali manj dva stanja, eno je smrtni strah, drugo je pa morilski bes. A malo sam razložiš ta morilski bes, kaj si lahko predstavljamo? Da si toliko besen, da bi uničil tisto, kar te spravlja v nemoč. Zdaj pravi, ko jo ločimo med jezo pa med besom. Jeza je namenjena tem, da tisto, kar te moti, ovira, ogroža ali omejuje, urediš ali pa urejaš, da te manj moti, manj ogroža, manj omejuje. Bes je pa že upgrade od jeze, ker dokler imaš vpliv, moč in pomen, da se okolje na tvojo jezo odziva na željen način, s tvoje strani željen način, potem nisi besen. Besen postaneš takrat, kadar čutiš, da si nemočen, da z jezo nisi, da ne moreš z jezo vplivati na tisto, kar te jezi, ampak da tisto, kar te jezi, ostaja enako ali pa da si še slabša, potem začneš čutiti strah, da nisi dovolj pomemben, da nisi dovolj močen, da nisi dovolj čustveno zrel, da bi lahko z jezo uredil, da enostavno nimaš toliko celosten vpliv na tisto, kar te jezi, da bi to spremenil. Pol dodaš strah doda pa še več energije in potem se razvije bes, katerega funkcija pa je, da tisto, kar te dela nemočnega, odrežeš stran, da greš, da uničiš tisto, kar te dela nemočnega, ali pa da greš stran od tega, kar te dela nemočnega in s tem nazaj dobiš moč. In takrat si pol besen, če si pa zelo besen, potem pa lahko prideš že v morilski bes in morilski bes nastane običajno takrat, kadar imaš toliko močna čustva, da bi uničil tisto, kar te spravlja v tako močno nemoč. In seveda, tako čustvo je pa zelo nevarno, upravičeno, ker tudi v bistvu ima namen, da uničiš nekaj, to je tisto, ko recimo te telefon toliko spravlja v nemoč, pa zraven imaš običajno pa še kaj druga v tistem dnevu ali pa prejšnji dnevi, da si ti je toliko nabral, rečejo, da pa ta telefon dejansko ga razbiješ. Pa par let nazaj sem videl na YouTubeu enega, po moje tam mogo biti z revirjev gor, saj govoril je tako, ko mu ni lakstarca, tam motorna kosilnica užgala in je pa čisto znoro in je pa v bistvu to kosilnico totalno zdemuliral, jo je, razsujo je, tolko je z njo po tleh, da je čisto uničil. In ko si ga gledal, si dejansko videl, kako je izražal morilski bes, čeprav, če bi se z njim pogovarjal, bi odkril, da dejansko ga ni v bes spravila kosilnica, ampak da je bila samo pika na i, ampak da je bil besen na nekoga druga in je pol to energijo dal ven na tak način,
zaradi česar ni šel v zapor, ker je kosilnico razbil. Če bi pa recimo na tak način razbil osebo, bi pa šel v zapor, čeprav se zapor ni največja kazen, ampak bi pa čutil krivdo, ko bi se zavedel, kaj je naredil, da je nekoga ubil, bi pa, ker morilski bes je čustvo, ki če ga izraziš na kakršen koli način, pusti posledice, ki jih ne moreš več odpraviti. Naj si bolj telefon vržeš v zid ali krožnik vržeš v zid, bo se krožnik razbil in to je to. In zdaj tudi, če bi krožnik zlepila nazaj, ne bi bil več enak krožnik, kot preden si v njega uložila energijo besa, s katero si ga zabrisala v zid in se je zaradi tega krožnik spremenil svojo strukturo. Sprav se je razbil. In isto je, če ti ta čustvo usmeriš v nekaj ali nekoga, vajen odnos več ne bo nikoli tak, kot je bil prej. Sprav, ampak spet tukaj je ta čustvena reakcija na nemoč, ki je če gledamo telesno strukturo, takšna, da ti telo zagotovi dovolj energije, da lahko odnos, v katerem si nemočen, prekineš, ker če si v odnosu dlje časa nemočen, je to za tebe smrtno nevarno. In v določenih primerih pride potem do tega morilskega besa. In običajno, ko se pogovarjam z ljudmi, pri katerem se odkrije tako stanje, v bistvu vidiš, da so bili še posebej v otroštvu zelo nemočni, zelo dolg časa. In enostavno so imeli tako močno energijo ali pa so imeli starše, ki so imeli vse potlačen morilski bes, ki je pa otrok izražal ven. Zdaj delam z enim Američanom, kjer je oče se v bistvu napil, bil je veliko pil že od najstniških let in pa mislim, da pri 22 ali 23 letih je v pijanem stanju naredil prometno nesrečo, pri kateri je je postal paraplegik. Zbrav, ni imel več nadzora nad nogami in je zaglavil v invalidskem vozičku in je pač živel takrat naprej v invalidskem vozičku in je imel vse ogromno morilskega besa, ki ga pa dajo ga ven z utežmi, pa z alkoholom se je pomirjal, pa z gledanjem nasilnih filmov in podobno. Njegov sin je pa v bistvu razvil izjemno agresivno vedenje in je bil problematičen otrok. Ampak, ko se je on tepel v šoli, zaradi tega ni šel v zapor. Če bi se njegov oče tepel, bi pa šel v zapor, ker je pač odrasla oseba, ki ima drugačno kazensko odgovornost kot otrok. Ne? In to vidim pri zelo velikih situacijah, da pač otrok izrazi tisto, kar ima starš potlačeno, ker na ta način ta napetost v staršu se zmanjša, otrok v bistvu pa deluje kot neke vrste hladilni stolp za starša, ali pa otrok pove tisto, kar starši mislijo noter, se pravi tisto kot cesar je gol, kar pa seveda otroka pol postavlja v situacijo, da je on odvetnik, mediator ali pa PR-ovc starša, ker je pa običajno prezgodaj otrok nima primerne razvite niti telesne strukture, niti čustvene zrelosti, nima take, da bi se lahko s takimi stvarmi ukvarjal in potem pride do do premočnega vpliva staršev na vedenje otroka, ki se v bistvu vede neprimerno svojim letom in zaradi tega seveda razvije pol senzorno-motorno amnezijo ali pa senzorno-motorno odtujitev, ker more spremeniti svojo telesno strukturo ali pa že to, če gledate, če more otrok svojim vedenjem sproščati ali pa umirjati starša, je pritisk, ki ga otrok čuti, ker ima to nalogo, takšen, da mora zaradi višjega pritiska na njega on biti bolj napet, imeti bolj napete mišice, kot pa če tega
te zadolžitve otrok ne bi imel. In zdaj, če ima to zadolžitev dolg časa, ker je pa običajno vedno zaradi tega, ker ta starš, ki ga otrok umirja, se niti ne zaveda, da je toliko vznemirjen, plus tega mu otrok olajšuje, da lahko ostane starš enak, ker ga otrok razbremenjuje in potem starš ne more niti pogruntati, kaj dela narobe, da bi se pravočasno spremenil in s tem otroka razbremenil, prije potem, da mora otrok biti kronično bolj napet, da prenese, da lahko svojo vlogo izpolni in s tem ohrani ljubeč odnos do starša, ker če ne bo ga starš rekel, jaz sem preveč napet, ti mi ne pomagaš, kakšna korist je od tebe, ne? In pa taki otroci v podzavesti razvijajo močne vzorce povišane kronične mišične napetosti in pa so tudi kot odrasli, ki so že kao samostojni, se ne zna sprostiti in niti ne ve, kaj pomeni biti sproščen in potem utrujenost, omamljenost, ki mu nudi olajšanje, zamenjuje za sproščenost, kar pa ni isto.